Pozdravljeni. To, kot vam predstavlja moj način priprave hiše in vrta in živali na moj večmesečni pohod. Treba je bilo kar nekaj stvari preurediti in narediti in ne misliti za naprej, kaj se lahko v teh mesecih zgodi, ko mene ne bo. Tako da, kar se tiče notranjosti hiše, sem poskrbela, da sem dala stran vse rože, razen tiste, ki jih res ni treba dati, recimo klivija čez poletje ne miruje, jo imajo nekateri celo v kleteh, noter v temi spravljene, no, jaz sem jo kle pustila. Tole je še en šopek, ki bo šel ven, potem je pa tukaj še ena roža, ki pač tukaj najbolj paše in se bo zalilo, ne vem, vsake 14 dni, je v lončku, ki je kar dost večji od nje, tako da se nalije voda, pa potem ona to črpa od spodi. Iz lončka, seveda to je zahodna stran, tukaj se zaprejo polkna, to jih tak zapiram, tako da je to zaprto, zdaj imam trenutno tukaj 19 stopin, upam, da bo tudi nekaj tazga ostal, mislim, če bo pač bolj toplo, bo pač bolj toplo. Zdaj, kar se tiče hrane, hrano večinoma oddam, ker je ne potrebujem, sploh to, ko se ima kakšen rok trajanja, drugače pa recimo to palmo sem še pustila, ker je tukaj doma, ona je palma iz tropov, ki raste v senci, se fajn zelijo, vse te moje rože so v ilovici, tako da ne, če se zelije enkrat na 14 dni, je čist dovolj, voda zdrži dolg časa v teh rožah. Druga, tretja varianta pa je tole, to je pa moja družinska sreča, ki tudi na tem oknu najbolj paše in se mi dala v to posodo, v bistvu za solato, ne. Pa nalijem z vodo, pa potem se čez spet vsake 14 dni lahko pregleda, ali ima vodo, ali ne, ali paše, ali ne. Ampak ilovica sama zdrži kar nekaj časa vode, tako da to ni problem. Vse smeti se odnesejo stran, jaz pač pometem, letos ne bom pomivala, prej sem še vedno pomila vse kompleto, generalno vse omakljala po hišto, pa ga pomila, zdaj pač ne bom letos. Zdaj, kar se tiče hrane za živali, sem tukaj nakupila za mesec pa pol hrane. Odprla bom eno sobo, uno mojo spalnico. Na vseh teh mojih oknih imam te železne gautre, tako da eno okno bo odprto za mačke. Ostalo bo vse zaprto, da tam lahko hodijo noter, ker so pač navajene noter in zato, ker polži v bistvu jejo brikete. Tako da kaj tazgale, kot sem danes naredila, si ne smem prvoščati, ker bojo vse polži pojedali, tako da te mačke so v bistvu lačne. Kar se te zunanjih rastlin tiče, imam tukaj noter kaktuse, neko afriško zadevo. Tukaj so spet kaktusi, tako da te kaktuse recimo, da treba zalivati. Zdaj, ker pač cvetijo, vsake 14 dni bi bilo fajn, ne. Tudi so v ilovici, zdaj, ker bojo lihle pozačeli cveteti. To sem še zadnje perilo oprala, da vse čisto prej grem. Spalko še prezračam. Še eni kaktusi. Pa tukaj imam kaktuse, tukaj je ful vroče. Tako da kaktusi so edini, ki jih lahko pustim kaj 14 dni, pa da ni nobenega problema, ampak bom imela skrbnika za vrt, ki bo prišel vsake toliko časa pogledati, kaj je na vrtu novega. Zdaj, okopala nisem nič, ker tega ne počnem. Živa meja je bila porezana pred, kaj pa vem, enim mesecem. To, kar se bo pač rezal, se bo samo še poravnaval. Sivka bo cvetela, to mi pa malo žal, kaj ne bom videla, mislim, da je že v cvetu, ampak sem se še odprla. Vse vrtnice so se odprle. Ful lepo ratuje, ampak je žal, mene ni. Odhajam, letos, ja, res, taka velika greda sivke, čudovito, ja, kaj ne rečem to. Vse je pospravljeno, vse je na svojem mestu, po
pokošeno je še bilo, tako da, čez, o, mačice, da čez ene tri tedne recimo, a pa, odvisno kako bo dež padel, no. Hej, to je Lili, to je moj moj, to pa je mač mač. To so braci pa sestrce, jaz se vede. Tako da, ni mi treba nič zdaj delati v bistvu. Dala sem še nekaj sedik, sem naredila oziroma potaknjencev, bršljana, tukaj noter. Fajn zelila, zdaj bom pa videli, a se bojo parjela, se ne bojo. Nekih imam še tukaj v tej. Tukaj eden kaže znake preživetja, drugi ne, tako da to se bom presenetila, ko pridem nazaj. Kaj ljubica? Tole sem še popravila za tovorno vodo, za deževnico. Tako da to je zdaj tako, ko mora biti. Sem dala tudi komarnik gor, da teče voda čez komarnik. Evo, da se ne bojo komari zadrževali tukaj noter. Vse podstavila, da bo voda, ko pridem jesen, ki bo mogoče rabila. Ribnik je tak, ki je. Nijem kaj tukaj, nijem kaj delati. Naročila sem, če bo, če je bilo res 3 tedne skupaj, 34 stopin, če bi se videl, ker se vidi, če pazuješ ribnik, se vidi, da je tak bogi, da rab neko pomoč. Spolne se spusti noter vode za eno uro, ampak že v torek mi kaže, da bo dež padel, tako da bo najbolj vse ok. Blatik je že odcetel, začeli so lokvani cetel, da sem jih zamudila, ampak ja, ful cvetov imajo, ta počas od cveta, vodna zlatica. Kot vidite, ribe so ok, nič ne kaže nobenih znakov, da bi karkoli rabile ali pa da bi kaj tudi komisišijo, ne hodijo, ko mi ponovati pokaže, če kaj ni v redu. Tako da je tukaj vse v redu, tole mi je ful všeč. To je ta detelja, ona gre ta prvo gre gor, potem pa se uležijo te listi in mi je ful, res mi je ful všeč. Zdaj, ta pijavčnica bo še cvetela rumeno, tega žal ne bom videla, pa ta bo najbolj tudi cvetela še, cveti belo. To sem prosila, če lahko dobim potem slike, ko bom na poti, ki me pač zanima. To pa je, kaj je že to, hruškasta melona. To mi je dala prijateljica, ne smije biti, ne prezimi zunaj, tako da bom najbolj dala nekam v varstvo. Počena, da mu so vse moje stvari v ilovico, tako da je dolg zdržijo vodo, no, te lonci, ampak vse eno, ne, če bo dolg vroče, pa treba to poskrbeti za to. Lahko se pa da ta, tudi tukaj noter, ne, tudi to je ena varianta. Zdaj, sem dala še kortona, korton rabi kar nekaj vode. Noben se ne bo zaradi njega vozil sama, ne, tako da je tukaj noter. Pa, preživo, preživo, če se bo pa, bo pomagi. Tako da to je z ribnikom. Porezala sem, kar sem pač mogla porezati, da se ne bi kdo drug ukvarjal s temi škarjami, ker to je pa meni zelo delikatno. Ker noben nikoli ne ve, kaj jaz dovoljam rezati, pa kaj ne. Tukaj sem porezala te irise, zato ker je ta rožlin, kaže, ne, te znake, da mu ne paše, da so, da se tok iris s svojimi listi tja k njim prebija, tako da sem ga zdaj porezala. Mogoče to ta iris sen ven dala, pa ga presadila, pa dala tukaj v celo vrsto samo rožlin. To sem hotela pokazati, te vrtnice, o kateri sem govorila, da nimajo nobenih bolezni in da preč čudovito cvetijo, no to je to. To je to zdaj. Ja, čudoviti cvetovi. Vidite, ful se lepo odprejo. To je pokrovna vrtnica. To je ona ta druga. Tu tak ful močna barva cvetov. Pa tudi potem čez cel poletje cveti. Ampak tale, ne, ta zgubi liste. Ta je pa prav, zaradi njim je pa prav malo hudo, ne. Vem, da bom gledala, ker je zdaj vsako leto je večja. In res, prečudovita, prečudovita. In tukaj ob cesti je, tako da res to je parkirišče, prečudovita vrtnica. Noro lepa. Obožujem vse, itak vse obožujem, kaj na mojem vrtu.
zelenjavni del, potom, ki sem že porezala, to bi smo ga še pustiti, ne? Zelenjavni del, paradižnik, vso zvočil z nizkim fižolom, brstični ohrovt z korenjem, to sem naročila, da se ne zaliva, kar sem zalila, da je ven prišlo, mogoče zalijem jutri zjutraj še, drugače pa ne zalivati, ker to se mora navaditi, da išče vodo v globini. Zdaj sem rekla samo, da se malo počupka travo, če se vidi, dokler pač ne bo korenje tako veliko, da bo tako prekrilo vso to gredo. Sem ga pa tako narazen posijala, da ne bi smel biti noben problem. Krompir seveda fantastičen, sem če bo tako lep, tudi kako bomo izkopali, bo super. Česen bo zavendati, čez mesec po moje. Tukaj nizok fižol, to sem hotela zdaj okopati, ampak ne, ilovice nikoli ne okopavaš, ko je suho. Pustiš pa miru in tako bo ta fižol zrasel, pa bo potem prekril to zemljo. Kapucinke že cvetijo, to je za jest, a veste, drugače bom pokazala. Tudi listi, zato sem jih posadila, malo pečet so, pa fajn pečejo mene, tole vmes ohrovt listnati, to se mora dvigati gor. Nad kapucinke, naročila sem, da se kapucinke malo porežejo, če bojo šle previsoko tega ohrovta, ne. Vema je Ron, kaj bi kica, o lepotec. Ta mac to najbolj zoprn maček, kar jih je, tako se hoče božati. To imam pa ene rože, res fantastične, take lepe barve. Prav mi žal, ko jih ne bom letos videla. Dala sem vmes bučke, po moje malo preveč na gosto. Ta bo po moje za ven, za presaditi. Te dve sta v redu. Flamenke, tudi ne bom videla. Tukaj je en rumena, karmonica, tudi ne bom videla. Tukaj smo poravnavali hrib, pa sem pokrila, da mi ne bo zarasla trava, da lahko jih sem pa naredim, ko smo gredo. O, žabice! No, mislim, evo, kakšna razlika z mlako, ne? Ojoj, mlaka pa ribnik. Čakajte, takole. Ker jaz imam tudi z vseh kotov pregledano in to mi je ful lep pogled na mlako. Tudi ta senca, ko se čez dan je malo tam sence, malo tam sence, pa se skozi spreminja. Tukaj že je začel cveteti lokvan, cveti roza in tam so beli na ribniku. Mi je pošeč ta pogled, oziroma to, kaj mi je ratalo letos, namreč da imam. Tukaj rastline oziroma rože, ko imajo vse same močne barve. Ta rdeča, ona zrava je neka koralna. Pa v zadnji je vrtni slezenovec, pa turški nageljni. Pa kaj pridejo potem še rudbekije, to so pa rumene, živo rumene. In mi je ful všeč ta barna kombinacija, prav obožujem tukaj sedeti pa gleda to. Vsak let je lepš. Tako da to je to, kar se tiče mlake. Elu! To pa najstarejši mucak, 10 let. Ej, mačko! Lume je naučil, da preživijo prilagodljivi. Tole sem hodila pokazati. To je ena navadna roža, ki je velikrat najdete v kakšnem gozdu. Zdaj ob gozdu cveti, vidite, če je daste takole nekam na gredo, izgleda, kot da je kultivirana. Ogromno metuljev, jaz sem prav vesela, ker imam tukaj. Vsak let je širša, normalno, in ful lepa, ful lepo cveti. No, to pa je to, to pa je ta vrtnica, spenjalka, ki bo pa zdaj cel mesec krasila
tale del vinske, tale del vrta. Žal, samo enkrat cveti. Zelo je fluffy, ampak vseeno očitno pridejo živali noter in nabirajo med, tako da je kar veliko živali tukaj. Zdaj je lih začela, ne? Ni še niti dobro začela, no. Čudovita. Začela je tudi šentjanževka, ampak to je še zdaj sramežljiv začetek. Enkratno, to bo... Vse v cvetu. Ja. Vedno je. To je vrtni slezenovec. To je trajnica. Uporabna. Surova. Kuhanje. Ba je ima okus po špinači. Nisem še probala. Se pa res zelo razraste. Jaz sem zdaj prvič letos na tem delu. Mi je ful všeč, kako je zrasla. Mi bom kar tako postila. Ne bi imel to tudi, če bi zrasla. Prav res ena mala gredica tega. Zdaj pa začela to uporabljati. Ampak ja, mi je ful všeč. Ta vrtni slezenovec. To tukaj, to je prdeča listni ruj. Meni je najlepši, kadar pade dež ali pa rosa ali pa nekaj taska, pa se potem te kapljice svetijo na teh njegovih listih. Kaj ne rečem, čudovit. Še ena greda zelenjavne. No, to sem še malo postrigla, preden grem. To je edina greda, v bistvu, ko sem jo travo poravnala. Meni je to v bistvu ful grd pogled na zelenjavni vrt. To je najbolj groznega, kar lahko vidim jaz, ampak noben pač tega ne bo, ne bi se mene naredil. To je mlada čebula, blitva, korenje, por vmes. Se vidi, da sem zalivala, ne? Zato ker so te razpoke velike. To ne bi smelo biti, to mora biti trdo, pa, ne, čez pa čez pokrito in to se ne odpira, ker zadržuje vodo, ta skorja. Kumarce so začele delati, tam je še ena čebula, solato, mes, grah. Ja, če se bo tako nekako zdržal, bo kar super. Jaz nimam feelinga, da ful veliko delam na tem vrtu, zelenjavnem, ampak ja, jaz kaj tudi vsak dan mima, ne, pa potem spotoma kaj naredim. To pa je eno giant mravlišče. Na oni strani ga imam tudi par let že. Noro, tukaj je tudi. Vidite, kaj si te nor, kaj so naredili. No in to so pa te rože, ki jih spomlad polži največ, najrajši jejo. Ful dolg cvetijo, če jim te popke stran trgaš, tudi večkaj en mesec cvetijo. Zelo lepa barva rumena. Ja, čudovito spet. Maslenke, vseh vrst, razne rumene, ki še nimam, ta je najbolj običajna, imamo pa te toplšne, take iste, pa ene rdeče, vijolčne, take enake vijolčne, tako da, skratka, maslenke bojo celo poletje, ne, mesec, cel julij najbolj, ja, so tele mravlišče označena za tistega, ki bo kosil, da ne bi mravlič brez potrebe pokosil. No, to pa je ta greda, ki nisem vedela, a bi jo ne bi naredila. Kot vidite, vsi fižoli so pojedeni. Motovilc ne. Motovilca ne jejo. Polži pa krompirja tudi še niso. Ta greda definitivno jeseni, ko prej nazaj. Tako je, tako jo moram urediti. Jo spremenimo nekaj drugega. Imam že v planu narediti eno novo zelenjavno gredo, ko pridem nazaj na bolj sončnem mestu. Maline japonske, polna. Letos sem jo prvič porezala spomlad čist in ful je polna. In to s tem rezanjem moram nadaljevati. Ona en take dolge poganke naredi tako kot vrtnice, no. To sem jaz vse porezala.
prav zadovoljna. To je ena stvar, zaradi katere se veselim, da grem. To je stojno mesto, daljna voda, Cirko Cepince, 162, 163, nekaj tazga. Drugo mesto bo pa tukaj. Ja, bi mogla na konc vrta, da se ne vračam, samo daleč pokažem. Kaj pika, čuvaš hišo? Čuvaš cesto? Tamle. Tako. 119 metrov je srednja daljna voda oddaljena od moje hiše. Ampak teh 119 metrov je pa leteti na mojega vrta, ne? Tako da. Ja. Nobena škodnine. Človek se mora znajeti nekako drugače. Tako da mogoče so te moji true hikingi tudi eden en način iskanja novega doma, ne? Novega bivališča, novega, ne, načina življenja. Ne vem. Hotel sem vam pokazati še ena stvar, ki bo mogoče zanimiva. Tiste, ki veste, kako izgledajo trobentice, potem jih ne, čez leto več ne vidimo. Večinoma jih vidimo na travi, na travnikih, pa jih pa porežemo oziroma pokosimo, pa je to to. Vete, ja, to je trobentica, če se jo ne pokosi. To je trobentica. In ta trobentica je tista, ki se jo lahko je, nabira, kuha. In to je trobentica. In to je tisto, ne. Evo, če bi imela takole gredo trobentic, imam čez poletje za jesti trobentice lahko, ne. To se mi zdi ful zanimivo, jaz sem bila zdaj prvič pozorna, no. Tako da mi je res ful zanimivo to videti, kaka velika je in kako je obstojna. Za vse tiste, ki mogoče ne veste. To je to. Vrt sem pripravila, živali sem pripravila, hiža sem pripravila. Finance sem pripravila za te mesece. Finančni plan je narejen. Točno toliko manj, kakor imam položen, pa kredita. Vsak mesec. Jaz sem bom imela za sabo, kot sem že napisala v prejšnjem prispevku, 50 evrov v kunah, pa 30 evrov zraven v evrih. Bom zamenjala po potrebi. Vse, kar bom potrebovala, mi bojo poslali s potoma, ne, tako, kot bom rabila, ne, če bom na Hrvaškem, Hrvaški Western Union, če v Srbiji, Srbski Western Union. Pač, da vidim, ne, skoliko denarja lahko preživim. Brez, da se seveda nekaj odpovedujem, ker to je bilo pa tudi brez veze, ne, da bi kakšen safar furala, je tudi noro, ne. Drva imam za zimo. Zadeva je. Zdaj je sam še čas, da pripravim nahrbtnik, pa da rečem adijo. Tale srobot sem si želela videti, kakšen je, ko sem ga vpletla med to vrtnico. Ima ogromno enih nastavkov. Vrtnica je pa toliko bolana, da je to strašno. Kdaj bom najbrž jesen oziroma pozim ful porezala, ker ima tudi nove poganke. Ful porezala, ker to nima smisla. In bo tukaj prvenstveno imelo domovanje, imel domovanje srobot. Vrtnica bo pa njegova, ne, sopotnica, tako. Žal mi je, ker ne bom videla papeževe sveče, veliki lučnik, čudovito, wow, tako ne moram verjeti, kako se lepo dvigujejo, koliko je ta grada suha, lahko potem vidite, ker je ta grada res ful suha, ne, tako da ne vem zakaj, ker ima sicer, ne, drevesa so, pa ta breza se že dviguje, ampak ta grada je ful suha, zato sem kar nekaj let rabila, preden sem ugotovila, katerim rožom odgovarja, pa katerim ne. Tako da sem se kar ukvarjala, ja, z vsemi temi stvarmi, nič ni v bistvu brez zveze. To je to.
Jaz upam, da sem zadevo naredila tako, kot je, tako kot je najboljš, da bo imeli ti moji čuvaji čim manj dela. Zdaj sam plan poti je tak, da grem ne vem kje, čez mejo s Hrvaško in potem grem do Velebita, v bistvu do ne pod Zavižanje Majorija, pa potem gor na Zavižan, pa potem čez cel Velebit. Pa na Velebitu imam eno točko, kjer bi si želela nekaj časa ostati. Tako smo se menili lansko leto, ne vem, zdaj bom en teden, bom en mesec, bom dva meseca, pojma nimam. Ampak če bom, bo vsekakor to wow. In če bom, bom vsekakor to zabeležila, ne, ker je tam kar nekaj stvari, ki bi si jih rada naučila to delati. Potem pa imam plan iti naprej po Via Dinariki, s tem, da ne bi šla čez Kamensko, ker vem že, kakšna pot je na Kamensko, ampak bi že nekje prej šla levo čez v Bosno, ker sem videla, da so neki poti, ker je šla lahko že prej čez Bosno, v Bosno čez mejo, pa potem bi tam spet ne, lovila Via Dinariko, okrog tistega jezera, ne vem, kako se mu reče. Potem pa šla po Via Dinariki do Albanije, do Valbone, tega nacionalnega parka. Pol pa ne vem. Pol pa lahko grem Makedonijo, po Srbijo, v Kosovo mislim, da ne moram, ker moram v Kosovo, neko tako zadevo imajo, da kje greš noter, greš lahko ven, tako da ne moram iti čez Kosovo, tako sem razumela saj, no. Tako da ali grem čez Makedonijo, pa Albanijo, pa Srbijo, pa potem gor na Hrvaško, pa čez Slavonijo gor, ne, v Slovenijo, ali pa se po Albaniji vrnem nazaj, po Via Dinariki vrnem nazaj v Bosno, pa grem čez Bosno, ne, v Hrvaško, pa potem v Slovenijo. Nimam pojma. Ne vem, kaj se bo dogajalo, mene zanima sam tista točka na Velebitu, kaj bo pol, ne vem. Zdaj, koliko sem v ta Velebit se zaljubila, vam lahko pokažem tukaj. To sem si takoj, ko sem prišla domov iz Velebita lansko leto, naredila slike. Za vsako sliko vem, kje sem jo posnela in res prav na jok mi gre, kako mi čakam, da grem. To je ena hiša gor na Dinari, v kateri sem spala, v kateri je bila polna luna, res fantastično. To je pogled na otoke. Iz Velebita, čudovito. Tole je poskok, usekan v skalo, pri zaklonišču Tatekova koliba na Velebitu. To je ena čobanka, rekla čobani nemajo telefona, pa mi ga je pokazala, ko sem jo srečala v Peročkem jezeru, fantastično. To je stapina, vrh stapina, čist nadrealistično. Tole je ena od mlak, v kateri so vozili živino baje 15 km stran, gor na Velebitu, pa potem Matič Poljana v Gorskem Kotarju pred belimi samarskim stjenama. Glavnom, jaz sem čisto nora na te slike, da pa to še ni vse, a ne, slik imam še več, jaz sem si vse slike razvila, tako da imam ful enih posnetkov in točno vem, kje sem bila in... Ne, to je en zasele gor, pa gre ste po stapini, naprej hote. To je moj prvi bik, s katerim sem se srečala, čista ludnica, vada po tej poti nisem šla, ampak sem šla kle gor, so se skozi pogovarjala. Ampak pa je en zaselek hiš, ki so čisto starinsko narejene še. Ene zgledajo, da do njih nekdo živi celo, ali pa saj občasno. In v tem zaselku bi jaz takoj živela, ne, takoj. In da to še ni vse, pol je še en hrib, sam ga žajbla, mislim, ono res, aaaah. In pol priješ nad veliko rujno, malo in veliko rujno, taka ravnica sred Velebita, ker si ljudje spoh ne predstavljamo, kakšen je Velebit, ker ga samo večina ga vidi tam od iz morske strani, ker je ves suha, ne. Ampak to je taka širina, ne. In pol divje črede konj. Kaj ne rečem, mislim, res, jaz komi čakam. Komi čakam, ko je Dinara, to sem jaz na Dinari. To so tornjaki, ja res,
fantazija, jaz komi čakam, evo. Tako da, ja, tudi to so, ne prilazite mine. Vsega imate. Tako da, na Telegramu, aplikaciji Telegram, bom imela svojo skupino, Katarini pohodniški nasveti. Gor bom dajala slike, video posnetke. Skupina bo sicer zaprta, ampak če želite, ne, se lahko prijavite, mislim, oziroma proste, ne vem, kako se to pač ne, povabilo ali kakorkoli, pa se potem se vas povabi. Ne bom to jaz urejala, ker bom jaz na poti, jaz bom dajala gor te stvari, takrat, ko bom imela kakšen free wifi ali pa kaj tazga, z namenom, da se ne bi zgodilo tako kot lansko leto, ko sem zgubila telefon, pa potem ostala brez polovice posnetkov. Bolj za mene, pa za familijo, kot za vse ostale, ampak če si boste res želeli, lahko, ne, zaproste pa, boste prišli skupino. Tako da, zdaj, ko boste vi to ogledali, bom jaz že najbrž čez mejo, pa že marširala proti svojemu cilju in novim dogodivščem naproti, ko mi čakam, ful se veselim, na jok mi gre od pričakovanja, po eni strani mi ful hodo, ko zapuščam to, po drugi strani, tako mi čakam. No? Tako, vsako leto je isto, ker bom daleč in ker sem zdaj toliko v tem in ker vse jaz poznam in ne, mačke se mi ful držijo in pika se mi ful drži. In kot da vsi vejo, da se nekaj dogaja in ker greš na tako pot, pa nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo, pa pol, ne, ti po eni strani težko je iti, po drugi strani reče, se ne bo nas, se bom prišla domov, vse ok, se ni panike. Ampak je nekaj tazga, nekaj, ja, upam, da se bom imela fajn. Se ne moram imeti ne fajn. Tako da lepo se mejte, lepo preživite vi poletje, ne vem, pejte nekam na počitnice, pejte nekam na kakšen true hiking, pejte na mesmene na pohorje, uživajte v hoji. To je to. Pa se slišmo. In mogoče kje potipkamo, tisti, ki ste mogoče tudi navijali dinariki, kot je šla Maruša najbrž, ali pa ste bili kje druge, pa mi boste mogoče kje povedali, pa si bomo izmenjali kakšna mnenja. Jaz se res ful veselim. Lep pozdrav, adijo.